Stojim na razglednem stolpu v Gonjačah, kjer je čudovit pogled na Goriška brda in okolico okrog mene. Na enak način, kot mi ta stolp pomaga, da vidim svet iz druge perspektive, vam coaching vprašanja pomagajo, da vidite izziv, ki ga imate, situacijo, v kateri ste, iz povsem druge perspektive. Če bi radi spoznali moč coaching vprašanj, če bi radi spoznali moč coachinga, vas vabim na brezplačno 4-dnevno delavnico coaching diploma, ker boste spoznali, katera so dobra, katera slaba vprašanja, kako lahko s pomočjo coaching vprašanj pomagate sebi ali drugim. Spoznajte moč coachinga na tej brezplačni 4-dnevni delavnici. Kliknete na link spodaj, se prijavite, kajti udeležba je povsem brezplačna. Pohitite!